Slovenija je med državami, ki je doživela največji padec bruto družbenega proizvoda v lanskem letu. Kako bi to komentirali? Skratka, mislim, da so dva, da je osnov razlog za to, a ne, da je upad BDP v Sloveniji večji kot druge, je pač preživelost razvojnega modela, ki smo ga imeli v zadnjih, recimo, 15-20 letih. Ne. Tukaj mislim, da na dve zadeve. Eno je pač dolgoročna stvar, se pravi ne prestrukturiranje, zaviranje prestrukturiranja gospodarstva, tako finančno kot v proizvodnem smislu, ne, se pravi z vidika vzdrževanja delovno intenzivnih industrij in z vidika neodpiranja finančnega sistema. In drug razlog je bil seveda to, kar se potem znotraj tega zaprtega kroga dogajalo, se pravi zadolževanje predvsem za, mislim, ne predvsem, ampak v enem velikem delu za prevzemanje podjetij, za neke nerealistične načrte in pričakovanje. Mislim, to pač zaradi tega je bil ta učinek toliko večji pri nas. Morda je zanimiv, da ena redkih držav v Evropski uniji, ki pa je zabeležila v lanskem letu rast, je bila Poljska. V enem članku sem bral zanimivo mnenje, kjer avtor trdi, da v bistvu to posledica pomankanja strategije, ker poljska vlada v bistvu ni imela točno usmerjene strategije v recimo določene panoge kot Slovaška, na primer avtomobilsko, in ker je bila potem poljska industrija zelo diversificirana, seveda ni zabeležila takšnega padca kot bi, če bi bila zelo usmerjena. Mogoče kakšno mnenje še na to? Se Poljska ne pozna toliko podrobno, mislim, da je tle en del razloga tudi tem, da je Poljska dosti velika država, ne? Se pravi, da ni bila mogoče toliko odvisna od zunanjih šokov. Imeli so recimo vstop imel pozitivno šok recimo pri kmetijstvu, ne? Ker so še cene gor. Tako da ne vem, pač je verjetno tudi zaradi tem, ker je večja država bila bolj diversificirana. Ne? Ne vem pa, če, ne vem pa to moram reči, če je možno zdaj na osnovi tega, kako globoko je kdo padel v enem letu. Ne? Delati neke sklepe, ne, taj, ne, ker mislim, da je treba tudi počakati, ne, ker teorija govori ne samo o tem, da države, ki so bolj prilagodljive, lahko celo kdaj bolj padejo, ne, zato ker so bolj odprte, bolj ranljive, tisti, ker se bo še res pokazal, katero od modelov je dejansko bolj robusten, bolj celo čez 2-3 leta, ko bomo lahko pogledali tudi, kako hitro kdo iz krize gre. Gospod Jošar, prihajate z KD banke. Banke so se v Sloveniji v zadnjem času, recimo v zadnjem letu, znašle kar precej na razpelo, bi skoraj rekel, ne, pač zaradi načinov, kako so posojale denar in tako naprej. Kako ste vi to čutili v banki, ki je sicer bila ustanovljena šele pred kratkim, ampak v bančnem sektorju ste pa vendarle že dolga leta? Se pravi, kako so slovenske banke občutile to krizo? Ja, slovenske banke so to krizo občutile na dva načina, mislim, da. Ta prvi način, oziroma ta prvi, kako bi rekel, neposredni vpliv je bilo težavno pridobivanje refinanciranja, se pravi težave z viri, kar pač banko postavlja pod zelo, zelo, zelo velike težave. Ta drugi problem, ki je bil in ki še dejansko obstaja, je pa zdravje bančnih bilanc, zdravje kreditnih portfeljev. V Sloveniji ni bil tak problem na trgovanju, tako kot je pač to bilo predstavljeno za izvor krize, ne? Se pravi, da je prišlo do največjih težav zaradi investicijskih bank, zaradi trgovanja za lastni račun. Morda nekatere banke, ja, ampak v Sloveniji je in bo večina težav, kar se tiče bančnega segmenta, verjetno na pač področju zdravja kreditnih portfelja bank. Dejstvo je, da so evropske države doživele krizo zelo različno. Ne? Na naslednjem prikazu imamo nekaj več podatkov, sicer so nekateri tudi starejši. Izoblikovali se je kar tako mečkan grdo ime za skupek držav PIGS, ne? Se pravi Portugalsko, Italijo, Irsko, Grčijo in Španijo. Zdaj, Grčija je v zadnjem času daleč najbolj izpostavljena, vsekakor pa ni edina. Ne? Mogoče, dr. Damjan, eno vprašanje, glede na to zelo različen položaj, v katerih so se države znašle, ali Evropska unija in še posebej evro z enotno monetarno pa različnimi fiskalnimi politikami sploh še ima smisel v prihodnje? Ali pričakujete kakšne večje spremembe na tem področju?
Ja, se tole vprašanje glede evra kot možne skupne valute za celotno skupino držav v Evropski uniji je več čas aktualno. Kot vemo, so predvsem ameriški ekonomisti bili več čas proti temu, ker so pač rekli, da Evropska unija ne more biti optimalno denarno področje, ker pač ne izpolnjuje vseh kriterijev, vseh petih kriterijev iz tega naslova. Predvsem je največji problem mobilnost delovne sile, se pravi, znotraj, zelo preprosto rečeno, neko področje, geografsko področje, lahko optimalno denarno področje, če lahko v primeru recimo zunanjih šokov, ne, se potem prilagodijo plače navzdol, zaradi tega, da lahko država absorbira nekako ta negativni šok. V Evropski uniji je to praktično nemogoče, ker so plače rigidne navzdol, hkrati pa ni mobilnosti delovne sile. Se pravi, če ima Slovenija težave, recimo neka regija, potem bi načeloma se morali ti delavci preseliti v Avstrijo, ne, ali pa v Italijo, recimo. In s tem primeru se pač izvoriš tem šoku in potem seveda se ti šoki znotraj celotnega področja, ne, celotne Evropske unije pa razgubijo. Evropski uniji tega nimamo, ne, zato so ameriški ekonomisti več čas proti. Pokazalo se dejansko to, da je bila Evropska evromoč vzpostavljena umetno, da so mnoge države šle noter z goljofijami. Za Grčijo se to zdaj zelo jasno pokazalo, tudi vpliv oziroma sodelovanje tujih bančnih inštitucij pri temu. In seveda tudi druge države bodo kmalo temu sledile, če se bo kriza nadaljevala, kar se zelo očitno bo, se pravi, da bomo soočeni z zelo nizko gospodarsko rastjo ali pa celo z negativno, nekatere države se spet vračajo nazaj v tehnično recesijo, bo enostavno tudi druge države enostavno soočene s tem, da več ne bodo mogle financirati svojega dolga in to bo seveda celotno evro območje postavilo pod velik vprašaj in samo vprašanje časa potem, kdaj bodo posamezne države prisiljene, da izstopijo ven iz skupne valute. Svraj, če zdaj, moče jim zdaj uspije rešiti Grčjo, ker, kar jim verjetno bo, ker je pač majhna država, majhna ekonomija, ampak če pa ta isti šok zadane tudi Španijo in Italijo, potem pa je sve zadeva končana in bo enostavno, bodo določene večje države, kot je recimo Nemčija, ki je več čas imela večjo proračunsko disciplino, bo seveda sama izstopila iz tega, ker drugače bo ogrozila svoj lasten razvoj. Se zdi to, se pravi, če sem prav razumel, edina možnost v sedanji situaciji, da se evroobmočje na nek način razpade. Ni možnosti, da bi recimo skozi neko politično voljo poskušali večjo fiskalno disciplino, morda celo s tem, da se uvede nek evropski proračun, skozi katerega bi večji del financirali države. Ta ideja je sicer več čas obstajala, ampak mislim, da je politično neizvedljiva, da bi se države odpovedale svoje avtonomije na področju makroekonomskih politik, predvsem na področju fiskalne politike oziroma proračuna, tako da ta zadeva definitivno neizvedljiva, politično neizvedljiva. Problem, glavni problem bo seveda, če se bo kriza nadaljevala, potem nastavno države več ne bodo mogle zdržavati tega. Nastavno, trenutno ni mogoče iziti iz tega stanja, ker države imajo vse proračunske primanjkljaje, ki so nad 5%, med 5 in 12, 45 odstotkov celo. Ne? In nastavno, če ni gospodarske rasti, ni proračunski prihodkov in nastavno ne moreš zmanjšati na hitro proračunskega primanjkljaja in to seveda voditi, kjer smo, države postanejo nestabilne, potem se pribitek na obrestno mero se poveča, stvari za održevanje postane, na mednarodnih trgih postane oteženo in enostavno ni druge rešitve, kot da se potem to evro moče razbije. Sej, to ni noben problem, tudi nekdanja skupna jugoslovanska valuta dinar je razpadla, ne, zaradi tega, ker so pač države bile, posamezne republike bile v različnih položajih in to je postalo neuzdržno.